kapusnicami na vrtu imamo lahko kar dosti problemov. Mi da smo opazili na najnem vrtu, pri recimo brokoliju, da je lahko ogromno nekih gosenic zgor na listih ali pa na ohrovtu izpite točke na samih listih. Še najhuje pa je, ko ob kaki cvetači ali pa zelju najdeš pri korenini ogromno ličink muh, ki rastlino dejansko uničijo. Ja, to so vse neki škodljivci, problemi, ki se lahko pojavijo pri sonaravnem vzgajanju kapusnic. Bi pa midva v tem videu rada predstavila par načinov, kako midva poskrbiva, da je teh težav čim manj. Kapusnice so ena večjih skupin zelenjadnic iz družine križnic. Med njih spadajo zelje, brokoli, cvetača, vsi vrsti ohrovtov, nadzemna kolerabica, kitajsko zelje in pa tudi pak čoj. So ena izmed najbolj pogosto gojenih zelenjav pri nas. Žal pa njihova vzgoja prinaša tudi en kup škodljivcev. In kak velik vpliv imajo ti škodljivci, nakazujejo že njihova slovenska imena. Kapusova muha, kapusov belin, kapusova hržica, kapusova stenica. No in na kak način točno midva poskrbiva, da je teh težav čim manj, pa bo predstavil Robi. Preventiva je boljš kot kurativa in najprej je pomembno, kdaj sejemo kapusnice. One bolje raste v hladnejšem delu leta, to pomeni bolj zgodaj spomladi ali pa pozno jeseni. Ne sejemo pa jih, da so v rasti v juniju, juliju ali pa v avgustu, ko je za njih prevroče. In tudi, ko jih vzgajamo recimo iz sadik, pazimo, da so te sadike kvalitetne, najbolj kvalitetne seveda so, ko si jih vzgojimo doma. Še ena stvar je tu pomembna, vse rastline, ki jih je naštela prej Tjaša, obožujejo rodovitna tla, rabijo rodovitna tla in ko jih pripravimo tla s kompostno zastirko brez prekopavanja, sem opazil na najinem vrtu, da za hranila poskrbimo dovolj in je rast uspešna in je posledično tudi škodljivcev manj. Še vedno pa se škodljivci lahko pojavijo. In kar že vidite v bistvu v celem tem videu, ta belo pokrivalo preko rastlin ni koprena, ampak je protiinsektna mreža. To je gosto tkana mreža, ki ima okence nekje 0,8 mm in čisto vse prej naštete škodljivce mehansko zaustavi. Dejansko ne morejo priti zraven, če mi dovolj dobro zapremo samo gredo oziroma rastline. In najboljšo izkušnjo z recimo protitočno mrežo, ki zaustavi kapusovega belina, torej metulja, smo imeli v lanskem letu pri brstičnem ohrovtu. Najlepši brstični ohrovt je bil lansko leto, ker smo protitočno mrežo dala zaradi tega, da se obranimo predvsem proti toči, ampak tudi metulja je zaustavila in ni bilo nobenih gosenic na samem brstičnem ohrovtu. No in od letos imamo protiinsektno mrežo. Spomladi se lahko mogoče res obranimo še z koprenami, ki še nekje v maju tudi zadržijo toploto. Sama insektna mreža pa toplote ne zadrži, ampak jo prepušča in zato je boljša v pozno poletnih mesecih in pa potem jeseni. Če nimamo takšnih protiinsektnih mrež, ki so lahko stroškovno zelo drage, si lahko pomagamo tudi s kakšnimi starimi zavesami, ki so bile tudi gosto tkane in z njimi pokrijemo recimo zelje, cvetače, brokoli in tako naprej. V tem primeru sedaj je že mreža kar preko rastlin, preko zelja, preko cvetače. Med letom pa lahko tudi to insektno mrežo napravimo preko vrtnih lokov in jo obtežimo s kamni ob stranmi ali pa v najnem primeru jih midva kar pritrdiva v sam okvir dvignjenih gred. Se je pa nama letos zgodilo na gredi z brstičnim ohrovtom, ki smo ga imela pokritega z protitočno mrežo, da so skozi tiste luknjice prišle kapusove stenice in začele objedati rastlino. In v takih primerih midva uporabimo diatomesko zemljo. To je ta bel prah, ki ga vidite na rastlinah. Diatomeska zemlja je v bistvu sediment, ostanek kremenastih alg, ki se danes koplje kot neko rudo, ki se drobi v tak droben prah. Kaj pa ta v bistvu naredi? Žuželke zelo iritira, jih izsušuje in ko midva s tem poštupamo dobesedno po listih, ustvarjamo okolje, ki tem stenicam ne odgovarja in jih izsušuje. Je pa fino, ker je ta snov v bistvu prehransko dopolnilo
in če lahko mi to uživamo, ni noben problem, če uporabljamo na vrtu. Je pa uporaba diatomejske zemlje pri nama res tista zadnja stvar, ki jo narediva, ko je v bistvu že napadena rastlina in ima vpliv samo v suhem vremenu. Ko pade dež, se ta prah namoči, spere in v bistvu ne učinkuje več. Upam, da ste dobili kak dober trik za vzgojo kapusnic na svojem vrtu. Če imate vi kako dobro izkušnjo, kak način fini, napišite spodaj v komentarjih, delite ta video s svojimi prijatelji, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.